prikradejo, da tvoj zobek pod blazino za darilo menjajo. Maček preveč. Ko je Julka izgubila svoj prvi mlečni zob, so pom poslali zobno miško Lili. Nihče pa je ni opozoril na Lea, Julinega mačka. Na pomoč, na pomoč, ne, na pomoč, ne. Lili je pobegnila, a nikoli več ne bo taka, kot je bila. Maček, tamle, vidim ga, ta strašni maček. Ne bodi smešna, to sta Gizelca in Tine. Tukaj sta, le bliže. Položaj je zelo resen. Kaj pa je, vaše veličanstvo? Njej ni uspelo izvršiti naloge. Sej ni sama kriva, vaše veličanstvo. Julko pazi maček, grozen, krut maček, ki spi v njeni sobi. Maček, nikoli več ne izgovorite te besede. Zdaj poznate nevarnost. Prinesita Julin mlečni zob. Ampak veličanstvo. Saj zmoreta, zdaj pa pot pod noge. To je bila najstrašnejša naloga, ki ste jo Gizelca in Tine kdaj imela. Zato sta se posebej skrbno zavarovala. Ko bi bil vsaj Artur tukaj. Telefoniral sem mu, a ga ni bilo doma. Preveril bom kuhinjo. Prav, a bodi previden. Tine se ni mogel upreti vonju sira. Na pomoč! Kaj je to? Gizelca! Ne, nehaj! Leo, nehaj. Hej, tebe semle, ujemi me, če moraš. Pohiti! Gizelca, pazi! Se greš peljat, tepec? Hitro, Gizelca! Zobni miški sta Juli dali čudovit prsten, v zameno pa nista dobili ničesar. Leo, kaj pa počneš? Poreden moc. Miški nisi dovolil, da bi vzela moj mlečni zob. Upam, da je nisi kaj naredil. Hvala za prsten, Miška. Spiš prav potiho, miške se prikradejo.